Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, prijeten pozdrav v daji Studio Plus. Nocoj bomo govorili o najpomembnejši postranski stvari na svetu, nogometu. Z mano pa športni direktor Mure, Mitja Merec. Prijeten pozdrav. Lepo pozdravljen. Za začetek bova nekoliko nostalgična. Pogledala bova 30 let nazaj, ko ste začeli vašo športno nogometno kariero. To je bilo seveda v črno-belem dresu Mure. Kako se spominjate tistih prvih korakov na Fazaneriji? Ja, res je, to je že kar daleč nazaj, zato sem tudi po pravici povem sam moral malo doma poprašati, kako je vse to bilo, ker bil sem še majhen in se ne spomnim vseh stvari. Bil sem star 5 let, ko sem pač prvič šel na trening. Takrat je bil trener Dado Posavec, vendar pa nekako ne za dolgo. Potem sem se priključil selekciji, ki je bila nekako v moji, bom rekel, starostni kategoriji. Je bil trener Karel Glažar, Babo in pa potem sta nas prevzela Štefan Ivanič ter Tugomir Frajman. Seveda, to so lepi spomini za nazaj, je pa kot pravim že kar nekaj časa od tega. In verjetno ste tudi obiskali precej tekem takrat na Fazaneriji. Mura je bila takrat v vrhu slovenskega nogometa. Zelo nostalgično se spominjamo tistih časov. Ja, imate prav, vsako nedeljo smo bili na stadionu, navijali. Nekako še bolj mi je spominu, ko smo bili malo starejši in smo bili na vsaki tekmi kot pobiralci žog. Se pravi, smo bili res blizu tem našim, bom rekel, vzornikom. To so res lepi spomini. Takrat ja, je Muro bila sestavljena iz večinoma domačih igralcev, ki so nekateri pač še zdaj, bom rekel, aktivni v nogometu, tako da dajejo tudi, se pravi, nekaj nazaj, kar so svoje znanje. No. Ja, malce sem se zakopal v arhive in pogledal, kakšno moštvo je recimo Mura imela v sezoni 92-93, recimo Belec, Baranja, Jančar, Cifer, Šarkezi, Kokaš, Krančič, Irgulič in drugi. Sami domači prekmurski fantje, prekmurci bi rekli, igralci z dušo. Ja, tako pravite, sami domači igralci, ki so bili takrat res kvalitetni. Če se dobro spomnim, je vedno bilo tako, da sta bila eden ali dva tujca v ekipi, ki sta potem ta nivo kvalitete še dvignila. Pravim, to je bilo res obdobje, katerega si vsi želimo, da se spet pač ponovi, se pravi, da imamo čim več domačih igralcev. No, o tem bova seveda še nekoliko več spregovorila v drugem delu oddaje. V tistem obdobju ste igrali tudi vi, ko ste seveda začeli s mladimi fanti, ki ste bili kasneje prav tako zelo uspešna generacija v vrhu mladinskega slovenskega nogometa. Enkrat ste celo postali državni mladinski prvaki, pa igrali v pokalu finalu pokala in potem izgubili po 11 metrov. Prav tako zelo dobra generacija, ki ste jo sestavljali vi, pa Aleš Luk, pa Darjan Slavi, pa še kar nekaj teh fantov. Deni Žilavec je bil prav tako, ne? Ja, tudi naša generacija, bom rekel, je bila kar perspektivna, dobra. Kot ste že sami omenili, smo osvojili naslov državnega prvaka, nažalost v pokalu izgubili po 11 metrovkah, tako da ja, nekateri fantje so še zdaj, oziroma smo še zdaj aktivni, Aleš Luk ne nazadnje kapetan, pač sedaj pri Muri. Tako da ja, pravim, delalo se je dobro, nažalost nekaterim je uspel neki preskok, drugim spet ne, ampak to je pač veliko okoliščin vpliva na to in ja. Pa kaj menite, kaj vpliva na to, da se tukajšnji igralci iz Pomurja nekateri niso uveljavili, čeprav so imeli veliko talenta v slovenskem in evropskem merilu, bi morali preiti v tujino ali bi tudi to spet bila napaka? Ja, gledajte, tukaj pač bom rekel, odloča veliko dejavnikov. Jaz predvsem takrat mislim, da ta naša generacija nekako ni dobila prave priložnosti pri prvi ekipi. Takrat so bili v spredju, bom rekel, igralci od drugod, od naše generacije, pa čeprav smo bili državni prvaki, se pravi, smo imeli neko kvaliteto, sta pravo šanso, da sta bila priključena prvi ekipi, dobila Luk, Žilavec. Jaz osebno lahko povem, če sem bil priključen treningu članske ekipe sem bil že vesel, tako da predvsem jaz mislim, da tu nismo dobili prave priložnosti, da bi se dokazali v članski konkurenci, seveda potem je tudi težko priti nekam v tujino, če nimaš reprezentančnega statusa sploh,
Tako da, ja, pravim, ogromno dejavnikov je tu, meni pač je, hvala Bogu, uspelo, ostalim nažalost ne. Jaz veliko krat pravim, mogoče je kdo bil v tistem momentu tudi boljši od mene, večji talent, pa nažalost, ja, mu ni uspel ta preskok. Precejšen del takratnih mladincev Mure je igralo tudi za Bakovce, ki so takrat nastopali v drugi slovenski nogometni ligi. Mislim, da ste tudi vi nekaj tekem odigrali, še spomnim se, bil sem na tribunah in tisti sistem je zelo, zelo dobro pravzaprav funkcioniral. Vi ste trkali na prvo moštvo Mure, hkrati pa se kalili v dokaj kakovostni drugi slovenski nogometni ligi. Ja, drži, takrat so še bile te dvojne registracije, to je bilo zelo vredno. Zdaj, nekateri smo bili na dvojnih, drugi smo bili posojeni v Bakovce. Kot ste že rekli, druga liga je bila kvalitetna. Jaz sem prepričan, da vsem so te tekme prišle prav. Pravim, zdaj pa malo nam je res uspelo takrat narediti ta preskok, biti priključen prvi ekipi. Še enkrat pa meni osebno sem prepričan, da so mi te tekme v nadaljevanju kariere potem prišle zelo prav. Ja, in vaša prva pot v tujino je bila v bližnji Graz, Šturm iz Graza, ki je takrat nastopal celo v Champions League. Stari ste bili 19 let, v Champions League, na žalost, ne, niste uspeli nastopati, bilo je zelo tesno. Takrat ste za prvo leto, mislim, da igrali še Tako. pol leta za amatersko moštvo, Ja. se potem kasneje priključili članskemu moštvu. Bili ste eden prvih pomurskih nogometašev, ki se iz tukajšnjega okolja preselil v nek večji evropski klub. Vemo, prej sicer tudi, oziroma kasneje Borut Semler, ampak vi ste nekako orali to ledino. Ja, meni, kot pravim, pač mi je uspelo, da sem pač bil povabljen. Prvo moram reči, da ni bilo enostavno. Prvo sem šel pač na probne treninge v Graz, mislim, da si jih upravil 3-4, in potem pač se je trener odločil, da mi ponudijo na začetku amatersko pogodbo, se pravi, sem podpisal enoletno amatersko pogodbo. Potem pa moram reči, da tudi sem imel malo sreče, kajti v prvi ekipi je prišlo do poškodbe obrambnega igralca. Bil sem povabljen na trening članske ekipe, oziroma prve ekipe, kjer sem se izkazal in kmalu tudi dobil šanso za debi. Se pravi, kot sva se že prej pogovarjala, nekako se mora, kot pravimo, vse poklopiti. Meni je tukaj res pač zdaj nažalost poškodba, oziroma na mojo srečo poškodba se je zgodila, sem dobil šanso in jo izkoristil. Tako da veliko dejavnikov je tukaj pač pomembnih. Jaz bi rad omenil tudi, da mogoče je pri meni bilo dobro, da je nekako prvi klub v tujini, če sploh lahko Graz zaradi bližine imenujemo tujina, nekako bilo idealno, kajti vseeno je drugače, če igraš doma ali pa nekje v tujem klubu. Da sem se navadil na te neke stvari, mi je bilo potem v karieri sigurno lažje. Kako velik preskok je bil priti iz ene majhne Mure v slovenskem okolju, potem na veliko, pravzaprav evropsko sceno v Šturm iz Graza? Ja, preskok je bil kar velik, moram reči, da kar se tiče organizacije in vsega pritiska, je to pač v Šturmu dosti na višjem nivoju. Vemo, da je Šturm vedno med tremi, štirimi klubi v Avstriji, tako da ja, preskok je bil kar velik, sem potreboval nekaj časa, da sem se navadil. Ja, pa kot sem že omenil, ravno zaradi te bližine, kajti jaz sem vsak vikend praktično lahko prišel domov, oziroma lahko bi prišel vsak dan, mi je bilo to, jaz mislim, dosti lažje pač ta preskok tudi premagati. V Gradcu ste igrali 5 sezon, nato se je začela vaša odiseada po Evropi oziroma po svetu. Moram prebrati vse te države, ker jih je toliko, mislim, da celo 10. Izrael, Bulgarija, Grčija, Danska, vmes ste se potem vrnili nazaj v Muro, pa Nizozemska še bila prej, pa potem še Kazahstan, Azerbajdžan in na koncu Vietnam. Končali ste v precej na videz eksotičnih državah, ki pa vendarle ogromno vlagajo v nogomet. In marsikateri zlobni jeziki tukaj, saj veste, kako je to v Pomurju, so govorili, kaj se pa ta mrec gre zdaj tam v Vietnamu, ne? Ja, kot pravite, ko ste sami rekli, ja, 5 sezon sem bil v Gracu, potem je prišlo do nekega nasičenja in odločil sem se pač za zamenjavo okolja, prestopil sem v Izrael. Mislim, da je ta odločitev bila pravilna, kajti tam sem odigral res eno boljših sezon v moji karieri, tudi postal standardni član reprezentance. Potem pa ja, je počela pač po svoje, res sem menjal ogromno
oziroma dosti klubov, ampak mislim, da v nekako v 12-ih, 13-ih letih tega profesionalnega nogometa na koncu koncev pač menjaš nekaj klubov. Jaz na to gledam pozitivno, videl sem ogromno, bom rekel, Evrope, sveta na koncu, spoznal ogromno dobrih ljudi, prijateljev, tako da ja, to mi bo ostalo za celo življenje. Ustaviva se pri teh zadnjih državah, kjer ste igrali, Kazahstan, Azerbajdžan, Vietnam. To so klubi s precej bogatimi lastniki. Ste šli tja, iskreno prosim, ob koncu karijere, dobro zaslužiti? Glejte, jaz nekako po tistih težavah, ki sem jih imel s poškodbo hrbta, ko sem moral tudi pač iti na operacijo, sem eno leto praktično bil brez kluba, nisem igral. In bil sem realen, se pravi, nisem več mogel sanjati nekega sanjskega prestopa, bil sem že starejši in karijera športnika, nogometaša je kratka. Se pravi, moraš tudi v tem času nekaj zaslužiti in sigurno so bile te ponudbe iz teh držav dobre in ja, sigurno sem se pač tudi zaradi tega odločil, da grem v te države. Rad bi pa omenil, da Kazahstan, kjer sva bila z Borutom Semlerjem skupaj, je bilo res dobro, vse na nivoju drži, da je ogromna država, da so potovanja dolga, ampak pravim, z Borutom sva bila skupaj, sva vse to lažje premagovala. Potem, če omenjam Azerbajdžan, bil sem v Bakuju, prečudovito mesto, liga dobra, kvalitetna, stadioni lepi, nazadnje pa Vietnam, kjer tudi sem bil res v dobrem organiziranem klubu, imeli smo odlične pogoje, trener je bil Francoz, tako da ja, ni mi žal za nobeno od teh držav. Pravim, ena izkušnja več v življenju. Ja, ogledal sem si stadion tega vietnamskega kluba, kot sem že prej povedal, marsikdo si misli, da so to neke eksotične nogometne dežele, ampak tisti stadion sprejme 12.000 ljudi, nekje na nivoju Maribora govorijo, imajo 4 umetna igrišča z umetno travo. Ja. Ne? To so izjemni pogoji pravzaprav tam. Tako pravim, jaz pa sem bil v malo boljših klubih v Evropi in nikjer nismo imeli takšnih pogojev, kot so to bili v Vietnamu. Kot ste omenili, stadion sprejme 12.000 ljudi, to je vsak stadion oziroma vsako tekmo je stadion poln, atmosfera prava in ja, se pravim, kdo to se malo ne poglobi oziroma ni doživel, ne ve, kako je tam. Meni je bilo super in ni mi niti malo žal. Pa realno imajo ti klubi kdaj v prihodnosti možnost, da bodo prosperirali večjim evropskim oziroma svetovnim klubom? Zdaj, z Vietnama jaz mislim, da težko. Sej, koliko zdaj spremljam, mislim, da se je eden klub celo uvrstil v to azijsko ligo prvakov, ker tudi ja, vlaganja so vedno večja, dobivajo dobre tujce, sicer imajo oni omejeno, lahko igrata samo 2 tujca, tako da ja, verjetno bodo težko parirali tem res, bom rekel, dobrim klubom iz Evrope. Ne. Gospod Merec, toliko let igranja v tujini, mislim, da 10 let sva rekla, ja. Ni mači kašal, ste dobro zaslužili v vsem tem času. Športniki sicer ne radi govorite o zaslužkih, pa vendarle. Ja, tudi sam ne rad govorim o tem, ampak ja, jaz mislim, da sem zaslužil ne nazadnje tudi, bom rekel, nekaj imam iz tega, da bom lahko, bom rekel, imam neke prihodke in bom imel prihodke tudi v prihodnje. Se pravi, sem denar nekam tudi investiral. Bilo bi pa lahko boljše ali slabše, jaz pač na to zdaj nazaj ne gledam. Je pa sigurno nekaj iz teh, mislim, da je 12 let celo bilo igranja v tujini, imam nekaj. Mislim pa, da je tudi tako prav, kaj te ogromno je to odrekanja. Pravim, kdo to ni šel skozi, ne ve, ogromno odrekanja. Lepo bi bilo biti doma, sedeti, ampak pravim, je ok, no, sem kar zadovoljen. Razumite me, novinar sem in sem malce radoveden, koliko v primerjavi s slovenskimi razmerami se da v tujini, recimo v Kazahstanu ali pa Azerbajdžanu, zaslužiti več. Ni treba znesko, krat koliko? Zdaj, seveda spet odvisno, v katerem klubu si. Jaz mislim, da sigurno 2-3x več, predvsem pa tam imajo visoke bonuse na zmage. Jaz mislim, da predvsem to, če si v dobri ekipi, kot sva midva z Borutom v Kazahstanu bila, ko smo več ali manj zmagovali, ti to ogromno prinese.
Poleg tega pa je tako, da ti klubi nudijo, se pravi, stanovanje, prehrano, praktično ti nimaš, bom rekel, kje zapraviti denarja. Se pravi, lahko si dosti daš na stran in to je pač pozitivna stvar tega. Ne. Ej, po toliko letih igranja v tujini predvidevam, da govorite angleško in nemško, še kakšen drug jezik morda? Jaz posod, kjer sem bil pač v tujini, sem ugotovil, da klubi oziroma ljudje okrog kluba v klubu zelo cenijo, če se ti prilagodiš, če se poskušaš naučiti jezika. Jaz moram povedati, da vse posod, kjer sem bil, sem se vsaj tiste osnovne stvari naučil. Ja, v Grčiji sem ostal 2 leti, takrat sem jaz normalno pač se pogovarjal grško z svojimi igralci. Ja, a lahko nekaj besed v grščini recimo, pa ja. Jih potem prevedeva, kakšen stavek, dva. Kalaj se, naprimer, kako si, tikanis, kaj delaš. Moram pa priznati, da zdaj, ker nekaj let je že od tega, jezik ne uporabljam in sem pozabil. Ne. Potem tudi ruski sem se naučil, ne morem reči, da je perfektno, ampak razumem dosti, lahko se kaj pogovorim. Na Nizozemskem smo imeli učitelja, nizozemščina je neka mešanica med nemščino in angleščino, tako da ni nekih težav bilo pri učenju. Ja, pravim, in tudi to je ta pozitivna stran, kar sem dal vse skozi, to mi bo ostalo za vedno in tudi zdaj vidim, da mi pride dosti krat prav. Kaj pa kazahstanščina, azerbajdžanščina, kako tam govorijo rusko vse? Rusko, ja. Rusko. Pa Vietnamu? Vietnamu moram reči, da je bila težava. Le redki so znali angleško, se pravi, ja, tistih nekih malenkosti, ja, zdravo, kako si smo se naučili. Drugače pa ja, v angleščini, no, tam je bila malo težava, ja. Navezali ste tudi precej stikov z ljudmi iz tega nogometnega sveta, igrali ste proti nekaterim svetovnim in evropskim nogometnim zvezdnikom. Ste s katerimi ostali v stiku? Skozi kariero sem res poznal ogromno, bom rekel, nogometašev, soigralcev. Z nekaterimi smo v stiki, če lahko imenim Frank Verlat, kateri je res bil gospod človek, jaz pravim, takrat pri Šturmu. Zaključeval je kariero, sva še v stikih, naprimer on je igral za Ajax, Akser, Werder Bremen, Austrijo. Tudi nizozemski reprezentant tako, je bil. Tako, tudi nizozemski reprezentant. Potem, jaz moram povedati, da smo se v vseh klubih, sem večinoma imel pač igralce z bivše Juge in normalno, da smo se mi največ družili. Boban Dmitrović, reprezentant Jugoslavije, potem Ivan Vukomanović, naprimer, po končani karieri je bil trener Standarda Liježa v Belgiji, sedaj je trener Slovana iz Bratislave, potem Bojan Filipović je igral za Obilić takrat, ko so bili, bom rekel, na vrhunsko pod Arkanom, tako da predvsem z njimi nekako sem ostal v kontaktu, tudi naprimer Ekren Dak, pri Šturmu smo skupaj igrala, kapetan Bešiktaša pred leti, zdaj se je vrnil nazaj v Avstrijo, smo malo več v kontaktu, tako da ja, pravim, ostanejo ti kontakti, vsi smo nekako v nogometu in nikoli ne veš, pač, koga boš spet potreboval. Ja, in tudi vi ste ostali v nogometu in se vrnili tja, kjer ste začeli na Fazanerijo, očitno usoda hotela, da se vrnete sem. Leta 2015 ste postali športni direktor Mure. S kakšnimi občutki ste se vrnili? Se je bilo verjetno lepo vrniti na Fazanerijo? Ja, sigurno. Jaz tudi, ko sem bil, bom rekel, med pauzo, ko smo bili prosti, sem se vedno rad vračal domov, v domače okolje, ko sem bil in imel čas, vedno šel pogledati Murine tekme. Lepo se je pač vrniti, bom rekel, na mesto, kjer si začel in pa ne nazadnje tudi dati nekaj nazaj temu klubu, ki me je vzgojil. Jaz sem hvaležen za ljudem, ki so v klubu, ki mi pač zaupajo oziroma ki so me povabili k sodelovanju. To, bom rekel, funkcijo uporabljam po najboljših močeh in tako bo tudi v bodoče. Ja, Mura trenutno prosperira na tako malce skrivnostnem ruskem kapitalu, ki se ne želi preveč izpostavljati. Kako finančno čista voda teče po, če se simbolično izraziva, teče po reki Muri v tem trenutku? Zelo čista. Jaz bom rekel, da v klubu so vse zadeve za nazaj sanirane, tekoče stvari, bom rekel, potekajo normalno.
Predvsem jaz mislim, da je pomembno, da smo ostali na realnih tleh, da ne obljubljamo nekaj, kar ne moremo izpolniti, se pravi to, kar se zmenimo, izpolnimo in jaz mislim, da je to najbolj pomembno. Mislim, da ste vi nekje izjavili, da je Mura trenutno finančno sposobna tudi za drugo ligo. To drži? Ja. Se pravi, ni to moja izjava, to je, bom rekel, upravni odbor, se pravi uprava, tako misli oziroma takšne so, bom rekel, tudi cilji, se pravi, da nam uspe sedaj priti v drugo ligo in potem tudi normalno pač tam tekmovati. Ko je pred leti Muro takrat vodil Miroslav Topič, sem se kar nekajkrat neformalno z njim srečal in resnično sem imel občutek, da deluje z najbolj čistimi nameni, pa ga je potem kasneje skupaj z ekipo kar precej odneslo iz smeri. Torej, vi trdite, da se po to strukturo kluba kaj podobnega ne more več ponoviti, ker vemo, kako so tiste scene pretresale pravzaprav celotno slovensko nogometno javnost in Muro je takrat lahko rečemo, kar kvarila ugled te regije. Ja, jaz mislim, da se to ne more ponoviti. Ne nazadnje se je to zgodilo že dvakrat. Jaz mislim, da smo se vsi dosti naučili iz tega, se pravim. In pa tudi koliko poznam, oziroma sem spoznal zdaj ljudi v upravnem odboru, so vsi na nekih položajih v svojih firmah in tega ne bodo dovolili. Še enkrat pravim, smo na realnih tleh in jaz mislim, da je to najbolj pomembno. Pa Rusi pogosto bdijo nad dogajanjem v klubu? Glejte, ne samo Rusi, tudi ostali, bom rekel, sponzori, donatori bdijo nad delovanjem kluba. Večkrat tudi so že bili prisotni na tekmah, se pravi, jih zanima, kaj se dogaja tu. Bom rekel, ne samo iz športnega vidika oziroma tudi ostale stvari okrog kluba, tu mislim predvsem na infrastrukturo, se je naredilo ogromno in ja, seveda, so prisotni. Recimo, ko vi pridete oziroma tisti, ki za to skrbi, do kakšnih potencialnih sponzorjev, a jih je težko prepričati, naj investirajo v Muro po vsem tem, kar se je v preteklosti dogajalo. Imate s tem težave? Ja, na začetku so bile velike težave. Sedaj pa jaz mislim, da vse več ljudi nam vse prisluhne oziroma potem tudi priskoči na pomoč na takšen ali drugačen način. Ljudje vidijo, da delamo pošteno, da delamo dobro. Jaz bi ob tej priložnosti rad se zahvalil tudi vsem domačim, bom rekel, sponzorjem, donatorjem, ki, kot sem že omenil, ki nam pomaga na takšen ali na drugačen način. Bi se rad zahvalil za pomoč. Vsaka pomoč nam je dobrodošla. Ambicije kluba so precej velike, tudi javno jih ne skrivate. Letos javno ciljate seveda na drugo ligo, prvo mesto v tretji slovenski nogometni ligi v vzhod. Glede na trenutno igralsko zasedbo se zdi ta cilj že letos zelo, zelo realen. Ja, ko smo prišli v klub, je nekako bil plan, da se prvo leto klub sanira. To nam je uspelo. Sedaj drugo leto oziroma sezono, pa smo že pred začetkom prvenstva tudi zaradi širitve lige, se pravi dva kluba iz tretje lige gresta direktno v drugo ligo, je priložnost velika. Mi jo bomo poskušali oziroma jo bomo zagrabili z obema rokama. Cilji so jasni, se pravi vrstitev v drugo ligo. Seveda radi bi bili prvi, vse bomo naredili, da bomo prvi, da bomo prvaki te tretje lige, če pa ne bo uspelo, se pravi, če bomo drugi, pa tudi ne bo nič narobe. Včeraj sem se ravno sprehajal po Fazaneriji in za hipec pokukal na trening članske ekipe. Zdi se mi, da vlada celo nek profesionalizem na teh treningih, da je nivo dela zelo, zelo visok. Ja, pravim, na začetku smo tudi s tem imeli določene težave, ampak jaz mislim, da smo to dvignili na zelo visok nivo. Sigurno imamo še veliko rezerve, ampak jaz mislim, da smo na pravi poti. Glavna zvezda, če mu lahko tako reče v ekipe, je trenutno Darijan Matić, ki je prišel na posojo iz prvoligaškega kluba Olimpije. Za marsikoga je to bilo veliko presenečenje. Po drugi strani pa ste vsem tistim dvomljivcem dali vedeti, da zdaj pa res za res prekleto resno mislite. Ja, pač Darijan, jaz ga poznam že dolgo, igrala sva tudi v mlajših selekcijah reprezentančnih, tudi mislim, da v članski reprezentanci je bil Darijan zraven. Pač v Olimpiji nekako niso več računali oziroma ne računajo na njega in pojavila se je priložnost
da pride k nam. Mi smo to pač, bom rekel, zgrabili in jaz sem vesel, da je on del našega kluba, kajti ze svojimi izkušnjami nam bo lahko zelo pomagal, tudi ti mlajši igralci se bodo lahko od njega dosti naučili. Pa ne samo to, Matić je tudi marketinško-medijsko zanimiv, ne nazadnje o tem priča dejstvu, da je bil na eni izmed zadnjih naslovnic ekipe. Kdaj je bila Mura nazadnje na naslovnici ekipe? Takrat, ko so bile afere. Zdaj pa se govori o nekih pozitivnih stvarih. Ja, imate prav. Darjan je bil ne nazadnje lani kapitan Olimpije, ko je Olimpija bila državni prvak. Dobil je tudi nagrado Zmajevo srce s strani navijačev. Vemo, kako zahtevni so Green Dragonsi. Tako da Darjan ima neko svojo, bom rekel, ime. In jaz upam, da bo tudi kakšnega gledalca več privabil na Fazanerijo, oziroma tudi ne nazadnje, ko bomo igrali v gosteh, da bodo stadioni polni, ker ne nazadnje nogomet se igra za ljudi, za navijače in sigurno je on en magnet. Ja, in ne gre izpostavljati seveda samo njega, tu so še ostali igralci, ki so prav tako precej izkušeni v kombinaciji z domačimi igralci. Pravite, Green Dragonsi so zahtevni, ampak tudi Black Ringosi so zahtevni. Ja, jaz mislim, da nič manj od Green Dragonsov niso Black Ringosi, ampak prav je tako, če se to, bom rekel, do neke mere. Mi se pravim še enkrat ne skrivamo naših ciljev in pričakovanja javnosti navijačev so velika in mi bomo naredili vse, da ta pričakovanja uresničimo. Še ena aktualna novost je, kar se tiče Mure, nove slačilnice po standardih merilih UEFA so bile nedavno odprte. Tudi to priča o tem, da res očitno res mislite resno, izgledajo zelo lepo. Ja, poleg slačilnic bi jaz omenil tudi, bom rekel, stvari, ki so se zgodile prej, se pravi, tudi uredil se je šank ob igrišču, v stadionu, potem novi semafori, se pravi, tudi v medprostoru smo uredili slačilnice za najmlajše, se pravi, tudi, bom rekel, mlajše kategorije, zdaj govorijo samo o članski ekipi, tudi, da ne pozabimo, imamo 200 otrok, se pravi, tudi oni so nam zelo, zelo pomembni. Te slačilnice pa zelo pač veseli dejstvo, da smo jih dobili, kajti bile so res nujne prenove. Včasih nas je bilo sram povabiti nekoga v goste oziroma ko so gostujoče ekipe prišle k nam, bile so res dotrajanje, zdaj pa to zgleda res na nivoju in jaz sem vesel, da je tako. Izpostavili ste tudi mlajše generacije, seveda prav je, da še kakšno besedo nameniva tem. V primeru, da se Mura uvrsti v prvo ligo oziroma drugo ligo, boste gradili na domačih prekmurskih fantih ali nekakšna kombinacija domačih in drugih igralcev? Glejte, naš cilj je, da je v ekipi čim več domačih igralcev. Jaz mislim, da klub edino tako lahko preživi. Nažalost moramo biti realni, da so tu neke luknje v teh generacijah, ampak od zadaj prihajajo dobri fanti, talentirani. Mogoče bo treba še počakati par let, sigurno pa zdaj že pri mladincih je par igralcev, ki trkajo na ekipo članskega moštva in se pravi, kateri ima kvaliteto, kateri je pravi, bo sigurno priključen. Torej v prihodnjih letih lahko računamo na kakšnega novega Erika Janžo pa Dareta Vršiča oziroma Damjana Boharja? Ja, sigurno, to je naš cilj, zato delamo, ne mislimo voziti igralce od ne vem kje, tujce. Zdaj res je, da smo popolnili ekipo z nekaterimi fanti iz okolice, da niso prav iz Murske Sobote, ampak ti si fantje so mladi, perspektivni. Jaz sem prepričan tudi, da bodo z svojo kvaliteto pač dvignili raven igre in nam pomagali do cilja, ki si ga si želimo. Sodelovanje z Mariborom v prihodnosti, da ali ne? Zakaj ne? Jaz sem za. Zdaj na kakšen način bomo videli. Sigurno je v preteklosti sodelovanje bilo in jaz mislim, da zelo pozitivno. Jaz upam, da ja. No. Mura v prihodnjih petih letih v prvi ligi, da ali ne? Da. Mura v prihodnjih petih, šestih letih v evropskem tekmovanju? Želja sigurno je, zdaj realnost je drugo. Jaz mislim, da prvo, ja, moramo iti korak za korakom. Najprej druga liga, potem čez čas prva liga.
Zdaj o evropskih pokalih pa govoriti je, mislim, da malo nerealno, sigurno želja je, nehvaležno pa je govoriti, kaj bo čez 5, 6, 7 let. Sigurno bi pa vsi mi si želeli, da Mura spet igra v evropskem pokalu. Ja, in obema se je nasmihalo o teh željah oziroma vizijah, ko sva govorila o tem, kje bi lahko bila Mura v prihodnosti. Gospod Mrec, upamo, da bo seveda pristala tam, kjer je mesto, to je v prvi ligi in seveda tudi o evropskih tekmovanjih. Pri tem vam želim veliko uspeha in hvala za današnji pogovor. Najlepša hvala za povabilo in ja, jaz upam, da se bodo te želje uresničile. Tako, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, kar obiščite kakšno tekmo Mure v prihodnosti in jo podprite, tudi v slabih časih. Pa nasvidenje.